Recimo besedo ali dve o ženski zvestobi, s poezijo seveda, Jerca Mrzel. Bil godec je mlad in lep in vesel. Lepo je godel, sladko je pil. Bilo ni godu, svatošne semna, da tje ne bili bi vabili ga. Poslušajo radi ga vsi ljudje, ga gledajo rade dekleta mlade. Posebno pa Micka, županova hči, pogosto krat vanga obrača oči. Od čistega godec je ognja vnet za Micko bogato rožo deklet. Za ston več drugih postopa za njo, le njemu prijazno se smeja oko. In kar mu obetate očesi nje, potrdijo kmalu besede sladke. Nje oča sestavi ljubezni se obran, ali oča bo sprošen, ali pa goljufan. Obljubi Micka gorčeva bit, ali samska ostat se ne možit. Prišel je v grad mlad, lep kancelir. 100 zlatih je služil, 2x4. Lahko bi s tem in, kar bo dobil še zraven, ženico, otroke redil. Od konca on mesto hot obiskvat. Povabi ga deklic, oča ali brat. Uklon materin, gospodične oko ponujata v zakon mu njeno roko. Ali v kratkem času se zgodi, da cele mesece ga v mestu ni. Novica pravi se na glas, da hodi k županu pogosto v vas. Ščer, oča župan je mož neslan. Kaj dela tam kancelir vsak dan? Priljudena in lepa je njega hči. Ali ona zvesto za godca gori? Bil veliki šmaren, prišel je spet. Prišel god Micike, rože deklet. Bil čas se je Miciki prikupit, za godnico čas je bil naredit. Pod oknom godejo godci trije, med njimi gode ljubinje. Pod oknom godejo ure tri, al Micike lepe k oknu ni. Nje godec strune pritiska hudo. Od Micike jemlje nekdo slovo. Na goslih struna počila je. To godec ni dobro znamenje. Zarotil se je zaklel, da strune druge ne bo več napel. Na šmarn, na mali šmarn preblečena, gospa je Micika v cirkev prišla. O, godec, kak dolgo boš še žaloval? Kak dolgo se boš pred ljudmi sramoval? Pomisli, da v jopici deklica gospa bi rada vsaka bila. Zakaj si bogate lotil se? Snobačev ima na zbiranje. Tako ga prijatelji to lažijo, dokler mu obraz ne razjasnijo. Po struni ga le boli srce, da več je na gosli napeti ne sme. Po struni dolgo ni vzdihoval, na tri je spet kmalu gosti znal. Preteklo, bilo li dvoje še ni, je bolje godel na strune tri, kot znal je prej gosti na vse štiri in več je zaslužil kot nad kancelir. Bilo ni godu, svatovšne semna, da tje ne bili bi vabili ga. V ponedeljek zjutro zvesel ga godu, šel dobre je volje godec domu. Na pragu deklica lepa sloni in solza za solzo ji kaplja z oči. O, deklica, rosna rožica, koga te tak žali, ubožica? Oh, v hiši moj oče leži bolan in nimamo dat, ko sok neslan. Bil godec je dobrega srca,
mušnico polno deklici da. Za dar svoj je on nepokoj prejel, za ubogo deklico se je vnel. In dolgo ni zaston vzdihoval, je kmalo objemal jo in kušoval. Obljubi mu vedno zvesta bit in on se pred pustom z njo poročit. Ta čas je končal bi vojsko mir, spuščen na odlok je bil mušketir. Pred dvema letoma bil je ujet, po sili v soldate bil je vzet. Jokale so milo njene oči, ki zdaj iz srce zagodca gori. V nedeljo spet bil je pod lipo ples. Kaj vidiš tam, godec? Ali je res, da stara ljubezen ne zarjovi, devetkrat se vrne, ponovi? Kaj se tak jeznot obrača oko? Kaj strune pritiskaš tak hudo? Plesala sta ravno mimo njega, na goslih je struna počila. Zarotil se je zaklel, da strune druge ne bo več napel. Neumnost in ubožnost sta sestre, bila ni deklica taka za te. Le gosti spet skusi in bodi vesel, da nisi v mreže zakona se ujel. Tako ga prijatelji to lažijo, dokler mu obraz ne razjasnijo. Postruni ga le boli srce, da več je na gosli napeti ne sme. Postruni dolgo ni vzdihoval, na dvelj je spet kmalo gosti znal. Bilo ni godu, svatovšne semna, da tje ne bili bi vabili ga. In bil je spet v gradu god gospe. Tam sliša slovečga godca žele. In v gradu je lepa hišna bila, priljudna ali zvita ptičica. Iz ust gospodiče svoji zna, kak treba se truditi je za moža. Kak streže mu, kak prilizuje se. Godec nastavlja ti limance. In preden se v nami je ozvezen oči, že godec za lepo hišno gori. Jo, odkoder on hodi išče oko, vse pesmi njegove nje hvalo pojo. Tud ona obljubi le zanga gorit in godec presrečni obljubi jo vzet. Bile so v gradu velike gosti, bila omožila se mlajša je hči. Iz mesta prišel je marsikateri svat, med njimi prišel je nevestin brat. Šampanca so pili, veseli bili. Odbila je ura polnoči. Bil godec zagodil je kotiljon. Vsi vprašajo, ki je mladi baron? Vsi vprašajo, kaj se mu zgodilo je, knjiga, da on bi vodil vrste. In gre ga iskat in klicat strežaj. In drugi za njim, ker ni ga nazaj. In pravili so si tam na uho, kje da so ga našli in kako. Ko godec skrivnost pogovora zve, molica rdeča oblede. Po strunah lok gori in doli drvi, da zadnjih strun ena odleti. Zarotil se je zaklel, da nikdar več druge ne bo napel. 3 leta so preč, zdravnik je čas, razjasnil se spet je godca obraz. On, ko pa ga ni se navadil je, da godel na eno je struno le. Na eno je struno godel vesel. In zraven od svojih ljubic je pel. In pel je tako od žen in deklet, da nič nobeni ne sme se verjet. Zaljubil se ni v nobeno več. Dal eno jim hvalo je godec loveč, da one same nam urjo roke, da one same nam glave vedri.